Hello, družba, kak ste? Verjamem, da ste vsi zelo dobro. Tudi jaz sem zelo dobro, čeprav dosti delam, ne, mislim. Drugače pa moje ime je Juri, nakratko Juri Lepotač. In vsi me zelo dobro poznate kot zelo uspešnega slovenskega manekena. In danes sem s posebnim razlogom tukaj. Predstavil vam bom kakšen kozmetični nasvet, ki vas bo popeljal do super postave oziroma super izgleda do poletja. Kaj naj rečem, zelo pomembno je, da skrbimo za nego svojega telesa in kar je najpomembnejše pa je to, da ne uporabljamo stvari, ki jih dobimo v trgovini, ker to so nenaravne stvari in slabo vplivajo na naš organizem, zato se bomo danes posvetili naravnim produktom, ki bodo poskrbeli za sijočo kožo in prav poseben del našega telesa. In moram reči, da je res težko biti lepi fant, je pa dosti treba delati, ogromno treba delati. In že smo pri našem prvem nasvetu, vse kar zanj potrebujemo je ena in edina lepa, okrogla, sveža in sočna pomaranča. In zdaj pomarančko prerežemo na polovičko. Aha, je že na polovički. Pomarančika nosi ogromno vitaminov C in vpliva zelo dobro na nabreklost naše kože. Lahko jo uporabimo za roke. Še gremo po rokici, ne, s toto pomarančiko. C vitamin se na hitro vpije v kožico in kožica bo čez približno minuto nabrekla. Drago ljubo pomarančiko pa lahko nabrekne tudi kaj drugega. Veliko ljudi se obremenjuje s svojimi ustnicami, ampak rešitev ni v botoksu. Vse, kar potrebujemo, je spet zlata pomarančika, ki s sočnimi C vitamini vpliva na bujnost leteh. Pa poglejmo, kakšna bo reakcija, ki bo vplivala na moje že tako napete in nabrekle ustnice. Kot vidite, je rezultat res izjemen. Svoje ustnice sem povečal s toto sladko sočno pomarančiko na popolnoma naraven način in brez kakršnega koli botoksa. S pomarančiko pa lahko naredimo še naslednje. Da režemo je na kolobarče, ki ga že imamo v rokah, ga zapičimo zobotrebec čez in privoščimo osvežitev našim vekicam. Težko je živeti, če je človek lepi fant. Odklikaj na www.radioantena.si.